Koga je tole danes? Ne vem. A spetna? Ti ne še veš. Vi se neč pustiti močiti, bom jaz tole ne hiter te povedal. Mirko, veš pot? Je pa ovaj 9.30. Ja, lani. Mirko! Ja! Si se. Jaz sem tele telegram prinesel. Dragi Mirko, lepo, da si ne znaš vse prijatelje jesti pa pit po vabu. Z njih si zmeri rekel, ko jih je lepo videti. V tvoji družini si prav živ ljenska golema sela. Od večerih najraje na televiziji gledaš poročile. Če pa kdaj kako še težko ime Dijani ostanek, ki je cajta pa skupim Mirko, ti si peršil tiste svoje prave lete, tu so žametne lete, ki se priključujejo tvojemu delovnemu ciklusu. V tvojem podjetju Zvokovi Slovenije od samega začetka dela same pisane ti na kožo delovne naloge. In ko si pisalni mizi funkcionalno postavil nov sistem, smo spoznali, da si krasni deluc. Mirko, čeprav si po obnašanju velik kreativnež, si bil vedno velik praktik. Bil si tudi velika rigolozna oseba, vedno pripravljena zajemanje novega znanja. Med ženskami si bil zelo ljubljen, pri njih si oboževal dolge jopce in gladke pisane obraze. Ko si odkrival njihove pisane ženske značaje, si spoznal, kak je kulturni ženske mamo. Dragi Mirko, vsi to, kaj zbrani ti želimo, da bi čim prej crknil davek na račune in da bi še dolgo drgnil
kuhinski pult. V zahvalo za povabilo na fešto te bomo poslali v piralni morje. Adio. Če ne bi Drugović, samo že kasira za vam, jaz pa neč. Mirko Kosar, Slovenija pri Jugoslaviji. Spoštovani, po Sloveniji se govori, da Mirko rojstni dan slavi. Nej ti Bog sreče in zdravja da. Če pa to še Marija potrdi, bote vaši žlahti srečni vsi. Sem zbranim želim lep večer, papež Frančišek. Na bravo, Mirko. Tudi tam ste špila, ja, hvala lepa. Te pa veš, smo tam gozela. Dobre, veš, gospodin. Aha. Ja, Mirko, ti imaš pa res, da ste špila, da vidno se ključki tam? Ja. V Rimsko-katoliško cerkve, lani je decembra, ne? Pohvali tam, ne? Ja, ja, seveda. Aha, fajn. To je pa za oba. Draga zakonca, o zakonu ne vem veliko, saj moj ni dolgo trajal. To je pa tako boj. Upam, da bo majna zveza trda kot kur kumara. Seks pa naj bo začinjen z obilo domišljije. Želim vama veliko sreče, nej vama srček še dolgo trepeče. PS, Mirko, od prejšnjici mi dolžen še 20 evrov. Lehko ne kažeš na TRR, ki sem ti ga posredovala prejšnji teden. Čau, čau, vama želi Latoja. A tako? Hvala. Da je s 30 kopi stromko pri letu. Popularna. Dragi slavljenec in naš zvesti član, vse najboljše in da se boš čim boljš počutil v naši domovini. Ne obupaj se, veš, da vedno ne bi opazi na te. Če boš v življenju imel probleme, mi piši na moj e-mail. Klikni pika na miško, pa prileti Afna Varda Šiško. Ja, Mirko, doma takih krajev je izbjeglice, da doma vhodi, ne? Pa nimaš tam, da ti čuvaja, nimaš čuvaja, bolj mastiv, ne Mirko, dosti tvoj. Doma bo veliko bolj, ne? Aha, zadnjo. Ko sem pisal tole pismo, sem razmišljal o ljubezni. Skoraj tako je lepa kot jaz. Hvala za vabilo, ampak se žal nisem mogel doležiti tvoje zabave. Če bi bil tam jaz, bi bila ziher popolna. Ti pa želim veliko sreče in bod vesel, da me imaš. Lep pozdrav in poljubčki Joškotu, Damjan Murko. Hvala! Ja, da. Mirko, on povedal, da celo noč že pošto nosim. Pa ne celo noč, že cel dan, ko on ga drugo večer, ni? Boliš, Tolik pit, ko danes pa še nisem nekje drugo. Res, hvala lepo, vsem, ko nuste, super ste. Zdaj lepo, daj mu vsi, če že jaz snimam, pa tako, hvala. Hvala. Dobar, počakaj, stol se, jaz guzim, bicikl. Bomo rekli na zdravlju vsi skupaj. Na dejmo, Mirko, maš? A ja, to je pa mikrofon. Da už nekaj požarno, da je pro drago. Dajmo stara, ajma mlada, vsaka ima pušnerja. Ga me vrat, če bo gledali. To je to. Bro. Živeli. Hvala, na zdravje. Ki? Vliv pa ko v kanalizacijo, sledo. Desem pisna, ej, boste moj.